iščemo pot, čim krajšo, čim lepšo, brez vijug, brez luken in motečega kamenja na njej. Pritiskamo na pedala urbanega kolesa, nelagodno sedimo na letalskem sedežu. Vsak drugi dan v tednu iščemo bližnjice, vmes nekoliko počivamo. Zdolgočaseni hermeneutiki, nepredvidljivi skeptiki. Nad nami je odprt zračni prostor. Stevardesa reče: "Fasten your seat belts." Mi pa si začešemo lase za ušesa, da bi bil obod čim bolj aerodinamičen. Zdi se nam, da bomo tako hitreje prispeli na cilj, čeprav je ta bliže, kot je videti prvi hip. Lahkotne spremembe odprtega dne so v stišanem glasu, skoraj da na smrt utrujene. In počasi, čisto počasi dojamemo, da gre pravzaprav le za sistem prihodov in odhodov. Če vmes, kdaj slučajno pogledamo v nebo, se bolj začudimo zvezdam na njem, kot oblakom v sebi. Skušam si zamisliti svet brez sebe. Težko si zamišljam svet brez sebe. Še nikoli nisem mislil pod takšnim kotom. Moj brat se seli v novo hišo in soba, v kateri sem preživel otroštvo in mladost, zazeva prazna. S čim jo bodo zapolnili starši? In neka ženska se prebudi in gre v službo, ne da bi prejšnji večer prebrala moje nove verze. Ne da bi kdajkoli prebrala en sam moj vers. Dopoldne v bifeju nekdo prihrani nekaj denarja, ko plača pijačo v trujeni družbi. Težko mi je misliti svet brez sebe. Kot da bi vse, od najvišje pesmi do najnižjega kamna, obstajalo zgolj po meni ali za voljo mene. Kot da bi bil veliki sanjavec, srčika vesolja, Bog. Vem, da to nisem. In vendar dojemam zvezde kot svoj obstret.